V Sloveniji poteka mednarodna vojaška vaja Jadranski udar 2023. Nad slovenskim nebom se pojavljajo tudi letala iz držav pakta NATO, kamor Slovenija pripada. In slovenska vojska je objavila na svoji spletni strani tudi tehniko, ki bo letela nad slovenskim nebom. Opazil pa sem tudi letalo, ki ni na tem seznamu, in je to sicer leteča cisterna, ki oskrbuje letala z gorivom v zraku. Naslednje je letela na območju Dolenjske in Bele krajine, pa tudi nad glavnim mestom. Zanima me, kdo je odgovoren za to, da ta letala lahko letijo nad prestolnico z 300 tisoč prebivalci.